mračne doline pod Lipansko. Lepo pozdravljeni v letošnjih zadnjih Moravških novicah. Ob zaključku leta je imelo Društvo izgnancev Domžale tradicionalno letno srečanje in občini zbor. Tudi tokrat se je zbralo veliko članov, kateri so tudi iz občine Moravče. Na uvodu je bil uradni del, kjer so udeleženci prisluhnili letnemu poročilu. Društvo je bilo vse leto aktivno, saj so bile prisotne različne programske vsebine. Udeležence je pozdravil predsednik društva Jože Kveder, ki je pozitivno ocenil dosedanje delo in se zavzel, da tudi v bodoče društvo deluje dobro in s tem skrbi za njihovo članstvo. Društvo izgnancev se še vedno bori, da bi država uredila njihov status. Vendar kljub nekaterim ugodnim namigom, da se bo ta problematika rešila, žal še do danes status slovenskih izgnancev ni rešen. Čeprav se je nekaj zadev uredilo, tako da so izgnanci že deležni nekaterih ugodnosti, pa so v Evropi praktično vse države žrtvam izgnanstva uspele pridobiti povračilo škode. V kulturnem programu so sodelovali tudi domžalski rogisti. Ob zaključku uradnega dela so si vsi zaželeli zdravja in osebnega zadovoljstva v letu 2016 ter s pesmijo nazdravili novemu letu. Na dan slovenske samostojnosti in enotnosti ter praznika svetega Štefana poteka vsako leto v zgornjih Kosezah tradicionalni blagoslov konj. Letos se ga je udeležilo nekoliko manj konjenikov, pa vendar je bil dogodek lep, saj je bilo prisotnih veliko obiskovalcev. Na uvodu so zaigrali moravški lovski rogisti, ki so poskrbeli, da ima dogodek svečano vzdušje. Domači župnik je opravil obred blagoslova in nato podaril sov kot simbol za zdravje živali. Vsekakor je potrebno izpostaviti domačine in posameznike, ki kljub ne preveč prijaznim časom ustrajajo in gojijo to tradicijo, ki je imela na slovenskem svoje čase izredno veliko veljavo. Čeprav konji nimajo več tiste vloge in naloge, kot so jo imeli nekoč, je odnos do te plemenite živali ostal vse do današnjih dni. Danes vsa najtežja dela, ki jih je na kmetiji včasih upravljal konj, opravi različna mehanizacija. Le redko še vidimo konja orati, voziti seno, spravljati les iz gozda. Kljub temu je v naših krajih veliko ljudi, ki redijo te lepe živali in kljub napornemu delovniku zvečer opravijo živino, nato pa se še ukvarjajo s svojimi konji, ki jih potrpljajo, krtačijo, se z njimi pogovarjajo. Ob redkih prostih trenutkih pa z veliko ljubeznijo in ponosom naprežejo ali zajašejo in se malo sprehodijo okoli. A včasih sama skrb za te živali preprosto ne zaleže. Od pradavnine se človek pred naravo počuti nemočnega in zato se po pomoč obrača k Bogu. Tudi danes se za blagoslov in srečo pri živini in konjih obračajo k svetemu Štefanu. To tradicionalno srečanje zato vsako leto privabi veliko obiskovalcev. Ob sklepu koledarskega leta je bilo veliko različnih koncertnih prireditev, med katerimi je največji tradicionalni novoletni koncert v Kulturnem domu Moravče. Da gre za priljubljeno prireditev, potrjuje vsakoletni obisk, ko je dvorana Kulturnega doma praktično premajhna. Prvi novoletni koncert je bil že leta 1979, ko sta idejo in organizacijo realizirala Pihalna godba Moravče in Kulturno društvo Tine Kos. Zadnje leta vodi projekt Programski svet občine Moravče, ki je tokrat povabil celotno ljubiteljsko kulturo v občini. Izredno veliko število nastopajočih je sooblikovalo programsko vsebino letošnjega koncerta. Na uvodu so nastopili učenci osnovne šole z igrico in šolska glasbena skupina pod vodstvom Barbare Fale in s plesavkama Anjo in Zojo. Sledil je nastop pevcev mešanega pevskega zbora Društva upokojencev Moravče. Kljub starosti so pevke in pevci delovali sveže in prepričali občinstvo, da so še vedno aktivni. Najstarejšo tradicijo ima seveda moški pevski zbor KD Tine Kos, ki je zapel narodno, tu nima pa lepo kapo. Kot vsako leto vokalna skupina Oda poskrbi za kakšno programsko posebnost. Tokrat so obiskovalce navdušili
s pesmijo Imejmo se radi. Kaj je bilo v preteklem letu in kaj lahko pričakujemo od prihodnjega, nam je povedal župan Martin Rebolj. Spoštovani občanke in občani, lepo pozdravljeni. Na ta lep večer vsi pričakujemo le pozitivna sporočila. No, pripričan sem, da je v našem vodenju občine skupni cilj občan, njegovo okolje in njegova prihodnost. Od tu pa tudi dobri rezultati. Lansko leto smo praznovali 20. obletnico samostojnosti občine in lahko rečemo, da je veliko postarjanega, predvsem v zadnjem desetletju. Ljub finančnim pretresom naravne države in kot posledica tega krčenja financiranja občin še vedno uspešno pokrivamo vse zakonske obveznosti. Veliko se vlaga tudi v investicije. V letu 2015 smo uspešno zaključili projekt sprejemanja novega občinskega prostorskega načrta, ki bo omogočil občanom in podjetjem nadaljnji razvoj. Vse proračunske investicije so izpeljane ali pa so v delu. Dokončana je povezava vasi Gršen v dolino ob Savi. Nadaljuje se gradnja ceste Velika vas - Križevska vas, širitev ceste med spodnjo in zgornjo Javoršico, ki izvaja se v novo vodovoda, nadaljuje gradnja kanalizacije, javne razsvetljave, polaganje teka vodov in gradnja ceste v Zalogu pri Moravča. Obnovljen je odsek med Sotesko in Tomžetovim mlinom. Zgrajen je odsek v Goričici. Dokončana je gradnja ceste na selu, kjer je zamenjan tudi vodovod. Zgrajenih je več krajših odsekov na raznih koncih občine. Dokončana je prva faza gradnje vodovoda iz kohezijskega projekta Podbrdo Grmače Drža. Nadaljujemo pa z gradnjo vodovoda Sotjeska pod Strandole. V tem projektu bo zgrajenih 6 km vodovoda, vključena nova vrtina v Moravčah s čepališčem in 2 vodohrana. V okviru planiranih del se peljejo projekti, ki se bodo nadaljevali tudi v naslednjem letu. Najbolj pomembni so projekt za ureditev starega trškega jedra, gradnja
parkirišča za avtobusno postajo, tako imenovani park and ride, ki bosta del celotne ureditve osrednjega dela Moravč. S tem dvema projektoma kandidiramo na evropska in državna nepovratna sredstva. Nadaljevali bomo tudi s projektom poslovilnega prostora na pokopališču v Moravču. Sprejetjem občinskega prostorskega načrta in umestitvijo trase južne obvoznice Moravče v državne načrte razvojnih programov, pa nam je uspelo vzpostaviti pogoje za nadaljevanje postopkov za pripravo investicije te nujne obvoznice za Moravčane. Peški oktet se je predstavil s priredbo Silvestrski poljub, na klavirju pa jih je spremljala Katja Kos. So nastopili pevci komornega zbora Limbar, ki so na regijskem tekmovanju odraslih pevskih zasedb Gorenjske 2015 osvojili zlato priznanje. Od instrumentalnih sestavov je najprej nastopil tamburaški orkester Vrh Polje, ki je predstavil skladbe iz programa novoletnih nastopov, obiskovalce pa je prepričal tudi grajski oktet. Zadnji del novoletnega koncerta tradicionalno zapolni nastop pihalne gudbe Moravče. Glede na izvajeni program so gudbeniki prijetno presenetili in dokazali, da je njihovo delo strokovno. Prepričljiva interpretacija in dobro sledenje dirigentski palici so botrovali glasbeno izdelanemu nastopu. Poleg velikega števila domačih nastopajočih izvajalcev je programski svet v goste povabil priljubljeno pevko Rebeko Dremelj. Pevka se je hitro znašla na odru in svojim živahnim nastopom prepričala občinstvo. Poleg svojega dela nastopa je zapela še ob spremljavi pihalne godbe Moravče. S tem je bil izčrpan program decembrskega novoletnega koncerta.
Spoštovane občanke in občani. Leto se je skoraj da izteklo. Skupaj z občinsko upravo in svetniki smo se trudili, da bi v tem obdobju dosegli kar največ, kolikor se je v danih razmerah možno. In rezultati so dobri. Zaključen je občinski prostorski načrt. Zaključili smo kohezijski projekt komasacije. Dobili sklep za črpanje nepovratnih sredstev za izgradnjo vodovodov Podbrdo Grmače, črpališče pri Moravčah, Podstran Dole in vodovod Kao Hrastnik Tlačnica. Zgrajenih je bilo kar nekaj odsekov cest. V okviru planiranih del smo peljali projekte, ki se bodo nadaljevali tudi v naslednjem letu. V teh dneh pa na misli prepletajo želje po sreči za vsakdanjo prihodnost prihajajočega leta. Želim vam, da bi bilo leto 2016 pozitivno za vas in za vse tiste, ki jih imate radi. Toliko za nocoj iz Moravških novic. Želim vam lepo silvestrovanje. Lahko noč.